Lepo pozdravljeni. Oddajo pričenjam s prejetim proračunom mestne občine Slovengradec, zato besedo predajam vodji oddelka za proračun in finance. Torej, sprejet je bil proračun, najprej seveda v kakšnem znesku govorimo in ali so nenazadnje prišli med sprejemanjem samim prišlo do kakšnih zapletov. Ja, takole, s proračunom za leto 2015 smo, oziroma so mestni svetniki potrdili prihodke v višini 18 milijonov 222 tisoč evrov in odhodke v višini 18 milijonov 907 tisoč evrov. Že na prvi pogled opazimo, da so odhodki večji, kar seveda pomeni, da se bo tudi v letu 2015 občina zadolžila in sicer je predvideno zadolževanje v višini 1 400 tisoč evrov. Glede zapletov moram reči, no, da kot običajno svetniki seveda imajo nekaj pomislekov oziroma nekaj sugestij, namigov, želja. Zato je konec koncev se proračun sprejema tudi po dvofaznem postopku. No in tudi tokrat smo v obdobju med prvo obravnavo in dokončnim sprejemom. Med tema dvema sejama je minilo približno mesec dni. Smo vključili v proračun, v dokončno verzijo proračuna nekaj predlogov svetnikov. Seveda je pa potrebno razumeti, da tisti predlogi, ki terjajo večja finančna sredstva, da takšne predloge težje upoštevamo. Treba je vedeti, da smo pri načrtovanju zelo omejeni, da se ta sredstva neprestano manjšajo in da smo tudi ta proračun pravzaprav sprejeli v razmerah, ko nismo vedeli, kakšna bo poprečnina. Torej, nismo mogli natančno načrtovati, kakšni bojo prihodki, ki bomo v letu 2015 redno prejemali od države za upravljanje naših nalog. Koliko se pa pozna recimo ravno te zadnje diskusije, da bi ne v začetku leto recimo poprečnina ostala enaka in se potem s časoma torej znižala? Kako recimo se to dejansko pozna na občini? Ja, glede na trenutne izračune, naj bi primankljaj oziroma zmanjšanje prihodkov znašal približno 200 tisoč evrov. Prvotni izračuni so bili še bolj brezupni. Namreč vlada je predlagala znesek poprečnine 494 evrov na prebivalca. Predlog občin oziroma zakonsko potrjen predlog z zakonom o izvrševanju proračuna pa je znašal 525 evrov. Razlika je 600 tisoč evrov. To za nas, torej pri višini proračuna 18-19 milijonov, je 600 tisoč evrov že kar velik znesek. In dejansko sprejemaš proračun v razmerah velike negotovosti. Tudi teh 200 tisoč evrov seveda ni malo. In upamo, da bo pač vlada storila to, kar se je zavezala, da bo z spremljajočo zakonodajo poskrbela, da se bojo tudi stroški občin ustrezno zmanjšali. Katere pa so recimo torej tiste glavne investicije, če ostane vaše konkretno pri proračunu? Ja, največ denarja bomo namenili za obnovo vodo oskrbnega sistema v Mislinski dolini, to je skupen projekt z občino Mislinja. Za ta projekt nameravamo, torej namenjamo 1 673 000 evrov. Res pa je, to moramo omeniti, da se bo ta investicija izvajala, kolikor bomo na razpisu uspešnejši, kot smo bili leta 2014. Naslednja velika investicija je dokončanje glasbene šole, za kar bomo v letu 2015 namenili okrog 1 milijon evrov. To pa seveda pomeni, no, da bo izpolnjena tudi naša obljuba oziroma obljuba župana, da bo septembra 2015 glasbena šola primerna oziroma usposobljena za upravljanje svojega poslanstva. Naslednje večje investicije so izgradnje infrastrukture po posameznih četrtnih vaških skupnostih. Tu moram reči, da zaenkrat še ni podrobnejše specifikacije, kaj se bo izvajalo. Do tega bomo pač prišli, ko se bo župan tudi posvetoval z predsedniki četrtnih vaških skupnosti. Za ta namen pa imamo rezerviranih oziroma načrtovanih 825 tisoč evrov, kar je seveda malo, ampak žal v razmerah, kakršnih smo, si trenutno več ne moremo privoščiti.
Omenili ste že torej predloge svetnikov. Kaj konkretno so recimo svetniki opozarjali, kaj so si morda želeli vključiti v sam proračun? Ja, nekaj predlogov, da ne prenaštem tiste, ki smo jih lahko upoštevali in govorim seveda samo o fazi med sprejemom osnutka in pa predloga. Nekaj sugestij svetnikov seveda je bilo upoštevanih že v samem osnutku. No, na predprejšnji seji so svetniki opozorili predvsem na potrebo po povečanju sredstev za kmetijstvo, gozdarstvo in razvoj podeželja in tam smo nekaj postavk povečali skupaj za 10.000 evrov. Vključili smo tudi postavko za pomoč težje obolelim v višini 3.000 evrov. Žal pa nismo mogli realizirati želja svetnikov po večjem vlaganju v počitniški dom v Fiesi. Tam so bile izražene potrebe oziroma želje svetnikov v višini 80.000 evrov. Zdaj težava je v tem, da imamo tudi pri nas domače, tako rečem, na naših zavodih, osnovnih šolah in vrtcih kar nekaj težav. Nujno potrebne bi bile nekatere obnove, ampak enostavno tega denarja zaenkrat ni. V primerjavi z preteklimi leti smo v proračun vključili dve večje postavke, ki se nanašata oziroma ki se tičeta sanacij po naravnih nesrečah. Glede na to, da smo se v zadnjih letih srečali z povečanjem naravnih nesreč, mislim, da je večina to krepko čutila na svoji koži, smo torej vključili dve postavke, ena je sanacija po naravnih nesrečah, zato namenjamo 147.000 evrov, pri drugi postavki pa gre za sanacijo plazov v višini 297.000 evrov. Obe postavki skupaj znašata približno 2% in pol celotnega proračuna. Očitno bojo naravne nesreče postale stalnica in seveda se moramo tudi mi prilagoditi pri oblikovanju proračuna. Z drugo novico se selimo v splošno bolnišnico Slovenjgradec, ki skupaj z zdravstvenim domom Ravne predstavljata vodilno vlogo in sicer na področju telemedicine. Kaj pravzaprav to sploh pomeni? Torej, obe instituciji sta edini zdravstveni instituciji v Sloveniji, ki bolnikom s kroničnim srčnim popuščanjem, tudi bolnikom s sladkorno boleznjo, nudita telemedicinsko podporo oziroma storitve na svojem domu. Torej, projekt United for Health oziroma Združeni za zdravje, seveda me najprej zanima, za kakšen projekt gre in ne nazadnje, kakšni so torej cilji tega projekta? Torej, gre za mednarodni projekt. Evropska komisija je razpisala neke aplikativne projekte, ki so namenjeni preizkušanju, kako tehnične aparature delujejo v živo pri obravnavi spremljanju kroničnih pacijentov. To je nadaljevanje mednarodnega projekta Renewing Health, ki je potekal do leta 2013. No, leta 2013 pa se je začel projekt United for Health in približno na polovici smo. Predvideva se, da se bo končal konec letošnjega leta, morda se bo za kakih 6 mesecev še podaljšal, ampak to bojo povedali partnerji. Mi smo pridružen partner, 15. partnerjem iz 13 evropskih držav. Vključenih je 13.500 pacijentov po celi Evropi. Naš delež Slovenije, torej naše bolnišnice in zdravstvenega doma Ravne na Koroške, ki sva partnerja, je 600 bolnikov, gre za paciente 400 sladkornih bolnikov in pa 200 bolnikov z srčnim popuščanjem, ki izpolnjujejo strokovne kriterije, da so lahko vključeni v ta projekt. Moram reči, da smo edni izmed uspešnejših partnerjev, kajti imamo vključenih več kot 320 sladkornih bolnikov in pa 130 srčnih bolnikov, tako da nekaj malega nam je še manjka, da izpolnimo to kvoto. Celoten projekt je vreden 900.000 evrov, od tega mora bolnišnica oziroma vsi partneri, ki sodelujemo, prispevati polovico teh sredstev oziroma jih dobiti skozi druge dejavnosti, polovico teh sredstev pa dobimo kot nepovratna sredstva Evropske unije. Tako da v okviru tega gre tudi za strokovna srečanja, kjer se povezujejo strokovnjaki
različnih držav, pripravljajo se tudi možnosti sodelovanja v drugih projektih, prepoznavajo kompetentnost našega centra, tisto, kar si prizadevamo tako Zdravstveni dom Ravne, kot tudi mi, da bi tudi z lokalno skupnostjo navezali tešnejši stik, ker je to dejansko določen nadstandard tip obravnave teh pacijentov, da bi potem ustanovili center telemedicine in zdravljenja na daljavo Koroške, Cezar. Poskusili smo ga prijaviti tudi v norveški mehanizem, v državi nismo bili uspešni, tako da s tem vsekakor nadaljujemo. Poskušamo ga vključiti v redno obravnavo, vendar žal tu nismo naleteli na posluh ne na Ministrstvo za zdravje, ne na ZZZS, ne na konkurenčnih zavarovalnicah, niti pri ponudniku telekomunikacijskih storitev. Okvirno mesečni strošek telefona vodenja takega bolnika je 3,5 evra približno, potem pa so tu še stroški opreme, stroški dela. Tisto, kar je pomembno, da ti kronični bolniki z aparaturami, ki jih imajo, ki so povsem običajne od tistih, ki so jih drugače uporabljajo, imajo ugrajeno tudi pametno tehnologijo. To pomeni, ko nekdo stopi na tehtnico, se podatek njegove telesne teže preko Bluetooth povezave poveže do pametnega telefona, s pametnega telefona s posebno aplikacijo pa v naš telekomunikacijski center in tam se ti podatki beležijo, obdelujejo. Zdravnik v rednem delovnem času pogleda te podatke in vidi, kako uspešno je zdravljenje. Moram reči, da kar pri nekaj bolnikih smo znižali odmerke inzulina, pokrili smo tista zelo visoka nihanja, po pogovoru prilagodili delo in samo vodenje takega bolnika. Vključevanje pri nas je potekalo dejansko skozi celo lansko leto. Moram pohvaliti tukaj kompletno ekipo, ki je delala tako dr. Repškova kot Maja Rakoša, pa tudi dr. Cirila Slemenik-Pušnik za področje srčnih bolnikov in gospa Majda Klatnik, in pa seveda vsi zaposleni v Zdravstvenem domu Ravne, vključno z direktorjem, da smo sploh tak projekt lahko začeli. Kajti pomembno je, da vključimo tudi osebje v domovih starejših, da po nepotrebnem teh pacijentov ne vozimo sem, če nekomu zmerimo visok krvni sladkor, da lahko pravilno ukrepamo in imajo dejansko optimalno oskrbo. Zavod RUI, Center za izobraževanje, usposabljanje in rehabilitacijo, je v sklopu dneva odprtih vrat pripravil predstavitev programa socialne vključenosti. No in kot poveže samo ime, gre torej za program, ki najbolj ranljivim skupinam skozi izvajanje različnih vsebin pomaga do pozitivnejše samopodobe. Torej, program socialne vključenosti, seveda me najprej zanima, o kakšnem programu pravzaprav sploh govoriva. To gre za program, ki je namenjen eni izmed najbolj ranljivih družbenih skupin. To so nezaposljive osebe z statusom invalida. In torej, vključene so tako invalidi kot nezaposljive osebe, koliko je recimo teh uporabnikov, ki seveda koristi ta program? Odvisno, a ne. Skupine so različno, a ne. So manjše od 7 do 20, 21 ljudi. V Slovengradcu zdaj ravno ustanavljamo novo skupino, zato smo tudi tu, da se malo širši javnosti predstavimo, ker če se bo kdo ne prepoznal v tem programu oziroma za sebe prepoznal kako priložnost, bomo navdušeni, če se nam bo še kdo priključil. In kako poteka delo v programu? Delo poteka v bistvu pod strokovnim vodstvom strokovnih delavcev, a ne, in te osebe z statusom invalida na ta način pridobivajo neke dodatne spretnosti, veščine. Bistvo je to, da se vključijo ponovno v delovni proces, kjer pa seveda niso sami, a ne, zato ker imajo te pač omejitve, ki jih imajo. Tu smo pa potem strokovni delavci, ki jim pomagamo, jih podpiramo, z njimi sodelujemo, se povezujemo, ne, razvijamo na nek način celo prijateljski odnos. Oseba, ki se recimo vključi v ta program, kakšne so njene koristi oziroma kaj postane ta oseba po tem vašem programu? Največja korist je v bistvu ravno to, kar sem že omenila, da se pač vključijo v nek delovni proces, ki je kontroliran oziroma s podporo, hkrati pa se na vseh nivojih izboljšuje njihova kvaliteta življenja, ker se ponovno vključijo v družbo, resocializirajo, opolnomočijo, pridobivajo znanja, spretnosti, veščine na različnih področjih. Poleg te delovne okupacije, ne, so tudi izvajamo kreativne delavnice, potem psihosocialne vsebine, skrbimo za njihovo rekreacijo, telovadbo, prosti čas, dejavnosti in tako dalje.
Glede na to, da je program torej financiran iz ministrstva, torej tudi država, vlada kot taka, če lahko tako rečem, vidi potrebo po teh programih. Kakšno je pa dejansko stanje? Torej, imamo ljudje potrebo po te socialne vključenosti, ne nazadnje? Absolutno. Absolutno, zato ker če država ne bi podpirala tovrstnih programov, bi ti ljudje, ki imajo pač status invalida in odločbo o nezaposljivosti, ostajali doma. So izolirani, ne v nekem domačem okolju, veliko krat je to tudi mogoče kdo, ki je oddaljen od kakega centra, mogoče bolj kmečko, ruralno okolje in bi ostali tam. In, ne bi bili vključeni v družbo, ne bi napredovali. To je namenjeno ravno zato, da se oni vključijo nazaj, da niso sami nekje na obrobju. Kakšen je pa recimo proces? Podjetniki dajo nek razpis ali kako to poteka? Ali vi iščete povpraševanje? Tako. Kontakt z podjetji vzpostavimo mi, strokovni delavci, tudi to je ena izmed naših nalog, da se povežemo z delodajalci in s tem omogočimo pač raznoliko delovno okupacijo za naše uporabnike. Hkrati pa nekako pripomoremo na splošno temu delodajalcu, ki mogoče je neko manjše delo, ki dodatno obremenjuje njegove že zaposlene in na tak način mi opravimo to storitev za nekoga. Po drugi strani pa naši udeleženci s tem pridobijo iz tega svojega dela neko finančno nagrado in se s tem še dodatno finančno okrepijo. Torej vsak od uporabnikov dobi neko finančno nagrado, kakršnikoli pač to že je? Tako, vsi. Odvisno od njegovega prispevka, odvisno tudi od delodajalca. Dejali ste že, da je torej vključitev v program prostovoljna, to pomeni tudi brezplačna ali zgolj prostovoljna? Prostovoljna, v smislu, da nikogar ne silimo ali da se nikogar ne prisiljuje, da mora hoditi v ta program. Poleg tega, da je prostovoljna, potem pa jim pripada tudi pravica do povračila potnih stroškov, do malice, imajo pravico do odsotnosti, v bistvu do dopusta 25 dni na letu, ne da navedejo razlog. Poleg tega pa lahko iz strani Centra za socialno delo pridobijo tudi še dodatno nagrado za aktivnost oziroma dodatek za aktivnost, kar pa ne vpliva na že prej pridobljene pravice, ki jih imajo recimo, če nekdo pridobiva denarno socialno pomoč ali karkoli strani Centra za socialno delo. Tako da to je še neka dodatna stimulacija, motivacija za osebe, da se vključijo. Na koncu torej konkretno, kdo so tisti, ki lahko uporabljajo? Dejali so že, da torej nezaposljive osebe s statusom invalida in najbolj ranljive skupine. Kaj so torej po vašem tolmačenju najbolj ranljive skupine? Ja, zakon pravzaprav predpisuje, kdo se točno lahko vključi v ta program in to so osebe, ki imajo izdano odločbo o nezaposljivosti strani Zavoda za zaposlovanje ali odločbo strani Centra za socialno delo ali pa tudi tretja možnost je to, da osebe, ki imajo na spizu, na Zavodu za pokojninsko in invalidsko zavarovanje, izdano odločbo o invalidnosti prve kategorije, vendar pa nimajo pravice do invalidske pokojnine. To je ponavadi zato, ker te osebe nimajo delovne dobe, še niso bili zaposleni. V sklopu kulture pa se selimo v kulturni dom Slovengradec. No v tednu, ko praznujemo kulturni praznik, se v 12 slovenskih mestnih kinih, združenih v Artkino mrežo Slovenijo, predvaja program filmov Študent Akademije za gledališče, radio, film in televizijo in sicer pod naslovom Novi novi filmi. No in ravno zato sem tudi obiskala projekt Kino ob kavi, ki je v Slovengraškem kulturnem domu dejansko postal že stalnica. Torej, kakšen je namen tega druženja, torej Kino ob kavi? Kino ob kavi je skupni projekt Kulturnega doma Slovengradec in pomoči sa Centra za izobraževanje odraslih v Slovengradcu. Tam namreč že drugo leto potekajo aktivnosti v okviru Univerze za tretje življenjsko obdobje. Jaz sem lansko pomlad predlagala, da bi vključili tudi film. Poskusno smo naredili 3 projekcije, v maju in juniju. Odziv je bil zelo dober. Rekli so, nadaljujmo to redno v jeseni in tako imamo zdaj kot nek abonma Kino ob kavi. Torej odzivi so, kot sem lahko sama opazila, pravzaprav lepi, ljudje se dejansko odzivajo temu vašemu vabilu? Ja, mi imamo to za te, ki so se kao pisali v abonma, redno prihajajo, ampak so vse projekcije odprte tudi za izven, tako da glede na
reklamo, glede na odzivnost in propagando v določenem filmu, to je pa potem tudi obiskovalcev. Kako pa izbirate recimo filme, katere predvajate? Predvidevam, zgolj predvidevam, da verjetno predvajate vse v takšnem okolju, torej morda manj hollywoodske filme, torej malenkost bolj kritične filme, evropske filme, torej samo ugibam, pravzaprav me zanima, na kakšen način izberete ne nazadnje filme. Neke ameriške komercialne produkcije tu ne prikazujemo, v glavnem so to evropski filmi, to so filmi, ki so bili na različnih evropskih festivalih prikazani, predvsem tudi nagrajeni, seveda pa skušamo dati poudarek tudi slovenskemu filmu. Torej, kako ocenjujete to vrstne dogodke? Torej, druženje, kino, kavi, ne nazadnje, torej najprej si ogledajo filme, kasneje dejansko v filmih tudi diskutirajo. Mislim, da so taki dogodki, bom rekel, zelo perspektivni za izobraževanje filmske publike. Tako da mislim, da je odločitev kulturnega doma, da začne to vrstne dogodke, zelo pozitivna. Kakorkoli filmska umetnost nagovarja vse starostne skupine. Kot smo videli danes, tudi vse starostne skupine so bile v tem kinematografu ob projekcijah teh kratkih študentskih filmov. Nekateri teh filmov so bili tudi zelo kritični, kar je tudi dobro v bistvu, da te kritične filme oziroma te kritične poglede teh mladih filmskih ustvarjalcev vidi čim širša publika. Kot režiser, recimo, če bi malo pavšalizirala in ocenila slovenski film, kam uvrščate slovenski film, tako po kritičnosti, po neki kvaliteti, torej sprašujem vas kot strokovnjaka? Slovenski film se uvršča tako v tipično evropsko filmsko produkcijo. Seveda je tukaj, bom rekel, v tem našem prostoru predvsem problem narediti film zaradi sredstev, ki so na razpolago. Ta sredstva so, bom rekel, tako še vedno občutno premala, glede na to, da je filmska umetnost, sam film, zelo pomembna umetnost v kontekstu vseh umetnosti, združuje vse umetnosti, hkrati pa lahko zelo veliko doprinese kulturi naroda. Ne. Tako da jaz mislim, da bo treba filmsko umetnost podpreti v, bom rekel, finančno v nekem večjem obsegu. Seveda se neki premiki dogajajo ne, na samem Slovenskem filmskem centru in tudi, predvsem tudi na nacionalni televiziji. Obstaja tudi možnosti tega čezmejnega sodelovanja. Ravno v tem trenutku, ne, za tem letom se je odprl tudi nov filmski sklad tukaj čez mejo in sicer na avstrijskem Koroškem, kar pomeni, da bo tudi, bom rekel, v tej koroški regiji več možnosti narediti nek film oziroma ustvariti nekaj na tem filmskem področju. Mislim, da je dobro, da, v bistvu, da ti filmski ustvarjalci, bom rekel, tule čez mejo, izkoristijo to priložnost in mogoče poiščejo tudi neke vsebine, ki bi jih lahko tudi v tem, bom rekel, našem koroškem prostoru postavili na filmska platna. No, za vas je znano, da dejansko dosti ustvarjate pravzaprav v nekem čezmejnem sodelovanju. Boste torej tudi sami izkoristili to priložnost? Ja, vsekakor ravno ne, v tem trenutku teče en čezmejni projekt Erasmus Plus, med dvema šolama, med gimnazijo Ravne na Koroškem in HAK v Velikovcu. V tem kontekstu bodo mladi posneli tudi kratek oziroma mogoče celo dokumentarni igrani film. In seveda možnost je, ne, zdaj, mi smo nekako zdaj izkoristili v tem čezmejnem območju ta mednarodni fond Erasmus Plus, morda bomo pa tudi, glede na to, da le gre za filmsko produkcijo, izkoristili tudi ta koroški filmski fond in mogoče skušali pač z mladimi, pač na ravnah ustvarjajo to v kontekstu filmskega studija nagrado, ustvarjati mogoče en daljši dokumentarni igrani film.
Ravnatelji osnovnih šol v mestni občini Slovengradec so se na osnovi informacij in sicer iz strani mestne občine Slovengradec, kot tudi strani Agencije Republike Slovenije za okolje, ki v naših krajih napoveduje do 50 cm snega, poleg tega pa tudi močan veter s snežnimi zameti, odločili, da bodo šole v petek 6. februarja zaprli, ker ne bo zagotovljena varnost v cestnem prometu oziroma prihod in odhod učencev v šolo. Torej, ponavljam, jutri 6. februarja pouk odpade na vseh osnovnih šolah v mestni občini Slovengradec. S tem tudi zaključujem današnjo oddajo, ostanite še naprej v naši družbi, doslednjič pa le še srečno.